Drage in cenjene prostovoljke in prostovoljci, spoštovani vsi ostali zbrani, veliko čast, veselje in zadovoljstvo mi je, da vas tako danes tukaj pozdravim. Prostovoljstvo je pomemben člen vsake sodobne družbe. Če se je v Sloveniji mogoče še 25 let ali pa več nazaj zdelo, da je temu drugače, sem vesel, da današnji časi dokazujejo, da smo tudi mi takšni, kot so vse nam primerljive države. Vesel sem, da v našem mestu živi veliko ljudi, ki jim ni vseeno, ki jim je mar za soljudi, ki jim je mar za mesto, v katerem živijo in ki so pripravljeni svoj čas, znanje, včasih tudi denar, vložiti v to, da pomagajo sočloveku, da se izboljša okolje, v katerem živimo, skratka, da dvignemo nivo kvalitete življenja na višji nivo. Zelo vesel sem, da lokalna skupnost že dolgo časa to prostovoljno delo ne samo prepoznava, ampak ga tudi ceni. Ne nazadnje, današnji voditelj Milan Ninić je najboljši dokaz za to. Sam je povedal, leta 2011 je stal na odru na takratnem festivalu, no letos je dobil bronasti grb mestne občine Celje, eno izmed najvišjih občinskih priznanj. Ravno za svoje delo na področju prostovoljstva. Verjamem, da mu je tisto priznanje, ki ga dobil 2011, dalo spodbudo, energijo, zagon, da se lotil tudi vseh ostalih projektov, ki jih je kasneje izvedel, in verjamem, da bo tako tudi z današnjimi nagrajenci.